Sponzor oddaje je Eles. Izvor sreče je v tem, da ne zahtevamo nič od jutrišnjega dne in smo hvaležni za to, kar nam je dano v tem trenutku. Dobro jutro, spoštovani gledalci in cenjene gledalke, in tako kot vsak torek smo tudi danes z vami z oddajico Merica dobrega in tudi danes vam bomo postregli ogromno koristnih in zanimivih informacij ter nasvetov. Zato vas vabim, da ostanete v naši družbi, v družbi Merice dobrega. In kaj se nam danes obeta? V kuhinji bo pripravila okusen in zdrav obrok Lučka Kotnik, ki se v naši kuhinji že zelo dobro znajde, zato se bom tudi danes kar nekajkrat mudila pri njej. Gostili bomo Smučarski klub Zagorje, sekcijo za skoke Kisovec. Zvone Pograjec in Branko Baš bosta naša gosta, seboj pa sta pripeljala mlade in pogumne skakavke in skakavce. Z nami bo tudi zeliščarka gospa Nuška Krautberger, ki nam bo delila koristne nasvete in informacije, kako in s čim si na naraven in učinkovit način pomagati pri prehladu in gripi. David bo kot vsak torek spregovoril o športnem dogajanju preteklega tedna v Zasavju, goste pa prihaja tudi Igor Trampuš, ki nam bo povedal, kako z gibanjem do lepega in zdravega telesa. Povabil pa vas bo tudi na prireditev Nizki štart. Skratka, pestro in zanimivo bo, zato ostanite v naši družbi, v družbi Merice dobrega. Pravijo, da se po jutru dan pozna, pa naj vas v nov dan popelje glasba. Ja, tako kot vsak torek bo tudi danes zadišala v naši kuhinji in kot sem že uvodoma povedala, je v naši kuhinji danes gostja Lučka Kotnik, ki bo pripravila odličen in pa seveda slasten obrok, tako da vas vabim, da ostanete v naši družbi in če še nimate ideje, kako in kaj skuhati za danes za kosilo, je odlična priložnost, da prisluhnete naši gosti in skupaj z njo skuhate seveda okusen in pa odličen obrok, kot sem že povedala. Lučka, dobrodošla v našem studiu in seveda lepo pozdravljena. Pozdravljeni. Lučka, naj vas v začetku vprašam, kaj je vaše poslanstvo? Kuhati ljubiteljsko ali profesionalno? Dolgo časa sem razmišljala, da je profesionalno, ampak verjamem v to, da tisto, kar je ljubiteljsko, traja zavedno. Profesionalno se tudi enkrat izpoje, ali kako bi rekla, ljubiteljsko ti pa vedno ostane. Predvsem, če kuhate z dušo in srcem in pa seveda, za koga najraje pripravljate jedi? Najraje pripravljam jedi za svojo družino. Sem pa tako tudi malo hudomušna, tako da za tiste, ki mi dajo cel spisek stvari, ki jih ne jejo. Tako da jim lahko dokažem, da jejo vse. Odlično, tako da skrijete tiste stvari v obrok in verjamem, da je vedno zelo okusno in da vas na konec konca tudi pohvalijo. Ja, res. Lučka, kaj bova danes pripravili? Danes bo v bistvu tudi ena taka hudomušna stvar in to so pa zeleni njoki. Naredila bom zelene njoke lahko iz zelišč ali pa iz zelenjave. Tako da jaz sem zbrala brokoli, ker ga otroci glih ne obožujejo, ampak dobijo na krožnik pa tiste nore zelene njoke, jih pa firbc zmatra, da bojo probali. Že zaradi same barve. Ja, in pač tako mame dosežemo, da tudi otroci jejo zelenjavo, tisti, ko imamo problemno. Moji otroci jo obožujejo, ker začeli smo pa s takalimi, da sem jo skrivala. Tako da bomo delali zelene njoke, zraven pa pač sami njoki, je malo dolgočasno, bom pa naredila eno tako smetanovo omakco z dimljenim lososom. No in katere so še tiste sestavine, ki bodo danes prišle v glavni obrok? Imamo domač krompirček, potem pa brokoli, tega prodamo v našem podjetju, tvoj šef, ki je tudi pokrovitelj sestavin, že blanširan, zdrav, tako da
v kjeremkoli letnem času dobiš res dobre sestavine in pa dimljen losos, porcioniran na 200 gramov, glih super za en tak fajn obrok. Imamo tudi parmezanček, jajčka in pa smetano za kuhanje. Skratka, te sestavine lahko, ko sva že omenili, dobimo tudi pri vas. Tako. No in Lučka, jaz predlagam, da začnete z kuhanjem. Prepustila vas bom vašim spretnim rokam, kmalu se zopet vrnem, kajti verjamem, da me bo von privabil v vašo kuhinjo, tako da pogumno začeti. Jaz pa se odpravljam v studio, kjer me že čakajo naslednji gostje. In sicer v goste so prišli iz Smučarskega kluba Zagorje, sekcije za skoke. Predstavnika sta gospod Branko Baš in pa seveda gospod Zvone Pograjc. Lep pozdrav. Dobro jutro vam želim in pa seveda dobrodošli v našem studiu. Seboj sta pripeljala tudi pogumne skakalke in skakalce, ki bodo v nadaljevanju tudi malce več povedali, kako trenirajo, kako se počutijo kot skakalci. Za začetek pa morda nekdo od vaju, kaj se pravzaprav v tem času dogaja v vašem klubu? Ja, sedaj v našem klubu v bistvu sekcija za skoke Kisovec delujemo v okviru Smučarskega kluba Zagorje. To imamo že kar dolgoletno tradicijo, tam okoli 70 let. Ja, treniramo najmlajše, imamo od najmlajših pa do članov. V bistvu imamo celo strukturo popolnjeno, tako da, ja, začnemo s takeljem, kakor jih imamo tlele, najmlajše, potem pa postopoma to se pravi iz najmanjše skakalnice pa do planice, do velikanke. Odlično. No, vidva sta oba trenerja in gospod Branko, vi trenirate katere starostne skupine? Jaz treniram najmlajše kategorije, ker se mi zdi izredno zanimivo ukvarjati s temi malimi otroci in jih naučiti nekaj novega in prikazovati stvari, da so čim bolj popolni, da čim bolj skačejo, jih navdušiti, da dosegajo čim boljše rezultate. Čeprav zadnje čase imamo pač sistem tekmovanja malce naroden, da so ukinili stopničke jim tem do 9 let starosti in da so vsi enakovredni, so vsi zmagovalci. Se na nek način je to prav, v bistvu, da se že v začetku ne začne tista tekmovalnost, ampak vseeno bi bilo dobro. Kako vi menite? Kakor jaz govorim, pa imam stik z otroke, jih pa edino stopničke zanimajo. Vsi se hočejo primerjati s prevcem, vsi se hočejo z zajcem primerjati, vsi hočejo stati na najvišji stopnički. In to je tudi tista motivacija, ki jih potegne, da dajo na skakalnico vse od sebe. Odlično. No in verjamem, da v začetku, ko prihajajo k vam, niso vsi tako pogumni in kako jim vlijete ta pogum, če vidite, da so pa otroci le željni skakanja? Ja, to je pa tako, postopek sam poteka, da ga najprej naučimo malce osnovnih tistih gibov, potem se vozi spod pukla doj po skakalnici, da obvlada smučke, da obvlada vožnjo. No, potem pa začne recimo na 6-metrski skakalnici, opravi določeno število skokov in ko nekako presodim, da je zrel za večjo skakalnico, gre na večjo skakalnico. Nadaljuje na 10-metrski skakalnici, ko tam pokaže določeno vrsto znanja, nadaljuje na 15-metrsko, z 15-metrske pa čezalje više, glede na svoje sposobnosti. Sposobnosti pa ocenite seveda vi. Ja, seveda sam, čeprav nekateri izrazijo željo, da bi že kar takoj od začetka šli na veliko skakalnico. Ja, verjamem, ampak vseeno je treba postopoma in potem dobite te mlade pripravnike, gospod Pograjc, vi, ker ste v bistvu trener starejših. Ja, tako je, to pa se priključijo moji starejši skupini. Tle je pa že delo malo bolj usmerjeno, bolj v specializacijo od skoka, samega leta do skoka. Tudi to delamo isto več na treningih, imamo tudi druge pripomočke, smo na rolerjih, s tem malo več, mogoče na vozičku, na sami imitacijo od skoka. Tudi malo več poudarka na opremi, dresi, čevlji, vse to gre k tem skokam, tako da potem pa ja,
razvijamo te skoke po malo na večjih skakalnicah, pa pot naprej do največje skakalnice. No, pa me zanima, po, bom rekla, uspehih bratov Prevc, sedaj Timija Zajca, je vse več mladih, ki se navdušujejo za ta šport, ali jih pritegne že vaša tradicionalna in 70-letne izkušnje vašega kluba, kako je s tem in z mladimi? Ja, v bistvu nekaj je kar tradicija, tukaj v Zasavju, tlele v Kisovcu je kar nekaj tradicija, nekaj jih potegne to, nekaj pa tudi rezultati v bistvu. Pa v bistvu neki tudi otroci, ko se odločajo v bistvu tlele za šport, zdaj če hočejo kaj takšnega vrhunskega, takole mislim v Zagorju, je tole skoki, so ena odskočna deska za vrhunski šport, če sam pogledamo tudi Primož Roglič, vrhunski kolesar številka 1, je pri nas bil v bistvu 15 let, je skakal v našem klubu, se vozil z nam, tako da, ja, tudi je en tak klub, kakor lahko malo pogledamo v svet, mi dosti potujemo tudi po Evropi, v tujini, mislim, smo tudi tele nas skakavci starejši so parkrat tudi cel svet že obkružili, tako da ja, je tudi zato po eni strani zanimivo. No, do nedavnega je veljalo, da so se za ta šport odločali predvsem fantje, ampak zadnje čase pa je med njimi vse več deklic. Menim, da je tukaj res potreben nek pogum in, kot sem rekla, vse več je deklic, ki se navdušujejo nad tem športom. Ja, tudi dekleta se pridružujejo skakalcem. Moram pa povedati, da odlično obvladajo to zvrst športa, da pokažejo na momente še večji pogum in znanje kot fantje. Tako da ni nobenega problema. Se kar poistovetijo tukaj v tem športu, no, odlično. In za vami je tudi leto že kar nekaj tekmovanj in tudi od nikoder niste prišli praznih rok, skratka prišli ste z pokali, medaljami in če mogoče malce o samih tekmovanjih in pa o vaših skakalkah in skakalcah. Ja, zdaj, če jaz malo v starejših kategorijah malo predstavim, ja, mi v starejših tam smo imeli tudi neki državna podprvakinja, bila Lara Logar, z drugim mestom do 18 let, tudi med članicami je bila zelo uspešna, tudi ekipno smo bili med člani, v mix ekipi ta5, pa tudi nekaj mladinci do 20 let, v teh ekipah smo skus tam med 6 ekipami, tako da tudi tlele imamo Aneja, pa Katarino, kar sta tudi dosegla tele rezultate na državnem nivoju, pa pokale in medalje, tako da to je v starejših, za mlajše pa naj Branko pove, kako pa kje so to prislužili. Gospod Branko? Ja, za najmlajše je bila pa letos izredno uspešna sezona. Moram reči, da ni bilo tekmovanja, na katerem ne bi stali na stopničkah. Če začnem, da smo se udeležili tekmovanja Alpe Adria, to je tekmovanje 3 dežel, kjer sodelujejo Italija, Avstrija, Slovenija, z mesti Trbiž, Celovec in Žirovnica ter Tržič. To je tekmovanje poteka na 4 skakalnicah. V najmlajših kategorijah, to se pravi, začnemo s 7 letom, 8 in 9 do 12. leta starosti. To je namenjeno tekmovanje predvsem druženju otrok iz vseh 3 dežel, da se malce spoznavajo, da malce vidijo, kako so nekateri napredovali v skokih in take stvari. No, ta tekmovanje je bilo izredno uspešno za naš klub, saj so dekleta v Trbižu osvojila skupinski pokal. Bravo, čestitke. Osvojili smo skupno zmago na vseh 4 skakalnicah in to z velikim naskokom pred ostalimi klubi. Na državnem prvenstvu v Žirovnici smo pa tudi dosegli prvo mesto, tako da imamo državnega prvaka in državnega podprvaka. In ekipno smo bili drugi.
To so ta večja tekmovanja, kar se pa ostalih tekmovanj tiče, pa resnično ni bilo tekmovanja, da ne bili na stopničkah. Skratka, uspešni ste, tako da za vaš klub, za vaše skakalce ni bojazni in seveda se bodo vedno znova radi vračali in upisovali v vaš klub tudi mlajši in pa seveda na nek način so uspehi tekmovalcev tisti, ki pokažejo, da delate prav, da ste na pravi poti in da na nek način delate z dušo in telesom za klub in pa seveda za mlade. Ja, tle delo trenerja veliko pripomore, ampak bistvo je pa v samem otroku. Koliko se navduši za ta šport, kakšne sposobnosti ima in pa zadaj morajo biti starši. Brez podpore staršev, da ga vozijo na treninge, da mu preskrbijo določeno opremo, dobijo v klubi, ostalo morajo starši imajo poskrbeti, pa prevozi, pa vse take stvari in brez podpore staršev tukaj res ne bi šlo. Sigurno. In kaj se bo dogajalo v nadaljevanju, kaj vas čaka še letos mogoče? Ja, letos v bistvu smo to poletno sezono smo zaključili, v bistvu nas čaka samo še podolitev poletne sezone, v rezultati v bistvu. Ja, potem pa priprava za zimo, ne. Mi imamo tudi zasneževanje, tako da ja, mi se pred decembra pripravimo za zimo, naredimo sneg, pa smo kar do 1. marca ponavadi kar na snegu. Tako da smo kar, da imamo potem po zimi imamo kar določene tekme, recimo regijske, državno prvenstva, pa pokalna tekmovanja, do kategoriji do 15 let. Tako da nas čaka kar ogromno dela. Največ s tem, da naredimo sneg, pa če je taka zima, da ga tudi obdržimo. Ja, odlično. No in verjamem, da bo še mnogo uspehov in danes ste seboj pripeljali, kot sem že prej napovedala, kako jih kličejo kisoški orliči. A imam prav? Orliči. No in seveda so tile kisoški orliči navajeni stati na stopničkah, danes smo jih pa na stopničke kar posedli. Dobro jutro. Z nami so, kako smo se zmenili, Anej, Nuša, Ula, Katarina in pa Klemen. Klemen, koliko si ti star? 10 let. In kako dolgo že treniraš? 3 leta pa pol. No in jaz ti bom prosila, da vzameš mikrofon. In kaj te je navdušilo za skakanje? Moj ato je včasih skakal pol, pa sem še hotel jaz to probati, ne? Pa me je ati peljal na skakalnico, pa sem pač rekel, da bom skakal. Ja, to. In tako se je začelo tvoje skakalno obdobje in pa tudi uspehi. Ja. A si letos kdaj zmagal, si dobil kakšen pokal oziroma si pripomoral k tem, da ste dobili v vašem klubu kako medaljo? Ja, že parkrat sem zmagal ta let. Si? Ja. In te ni bilo nič strah? Ne. Nič. No, potem te prosim, da predaš mikrofon Katarini. Katarina, kaj pa ti? Koliko si pa ti stara? 13. 13. In za teboj je zagotovo že veliko tekmovanj. Ja, dost. Si nekaterega zelo ponosna, na kakšen uspeh? Ja, 3-krat sem bila državna prvakinja in sem zelo ponosna. Zelo ponosna. Kako pa potekajo treningi pri tebi? 3-krat na teden, ponedeljek, sredo pa petek, od 5 do 7. Se pravi, ti si v 7. razredu? 8. V 8. že. In tudi v šoli imaš v 8. razredu, verjamem, tudi naporno. Kako pa usklajuješ treninge in pa učenje? Lansko leto sem imela status, sam ga v bistvu nisem rabila, zato ker sem se dosti učila in sem lahko imela lepo ocene. Ker si pridna, a je Ja, tako? ja. Odlično. Ula, ti si še pa zgleda zelo mlada. Koliko si stara? 9. 9. In tudi ti tekmuješ na skakalnici. A si imela kdaj strah, ko si bila na vrhu skakalnice? Ne. Ne. Kako si pa ti začela z skakanjem? Ja, ati je včasih skakal, pa Peter Prec me je navdušil dober, ko smo šli v Planico gledati starši, pa sem hotela še jaz poskusiti. In danes si že uspešna. Ja, A si tudi ti letos kdaj pripomogla k zmagi? ja.
In kje pa? V Italiji, pa v Avstriji, pa v Sloveniji. Bravo, čestitke. Pa še Aneja imamo tukaj, gospod trener ga je že prej omenil. Anej, ti si pa letos, kje je zmagal? Ja, v Mislini, pa v Žireh. Pa v Žireh. Kako pa ti usklajuješ šolo in pa same treninge? Ja, učim se pred treningom. Pred treningom? Ja. In potem greš na trening in potem si tako utrujen, da ko priješ domov, da kar zaspiš. Skoraj tako, ja. Ja, odlično. Ja, kisoški orliči, zakaj vam tako pravijo? Zato ker fajn pa dobro letimo. Bravo. In tudi zmagujete. Ja. Jaz vam želim še veliko uspehov, poguma, pridnosti vam ne manjka, tako da vse dobro tudi v prihodnje, vsem 4. Hvala. Ja. In ja, že prej smo omenili, da imajo otroci 3-krat na teden v bistvu treninge, potem pa same tekme med vikendom, ali kako usklajujete same tekme? Tako je, ja. V bistvu imamo 3-krat na teden imamo treninge med tednom, v 5. popoldan, tako da imajo nekaj časa, zmeraj imamo v 5, ker imamo tudi razsvetljavo na skakalnici. Vikende so pa tekme, ja. Tam so za različne skupine, tako da so nekatere vikende tudi prosti, nimajo vse vikende. Tako da lahko usklajujejo tudi šola in treningi in ni problemov na tem področju. Ampak dejansko je potrebno tukaj poleg poguma, poleg želje, dosti organiziranosti in pa seveda imajo ti otroci dejansko bolj malo prostega časa. Ja, kot sem že prej dejal, brez pomoči staršev je to izredno težko izpeljati. Tle je in šola, in treningi, in tekmovanja. Potrebna je velika mera logistike, da vse to speljamo, ker včasih gre na tekmovanje tudi čez 20. Predvsem na regijska tekmovanja, ki potekajo do 13 let starosti in tam se začne vse od malih do 13 let naprej. Imaš pa to tekmovanje potekajo po letnikih, po posameznih. Skratka, starši vam zaupajo svoje otroke, ne dvomijo v vaše sposobnosti, to pa tudi dokazujejo in pokažejo potem rezultati. Tukaj seboj ste prenesli tudi 2 pokala. Ja, tako je. To so pokali iz... Ta mali srebrni pokal so osvojile deklice v Trbižu za ekipno zmago. Ta veliki pokal je pa ekipni pokal prehodni za Alpe Adria. Za Alpe Adria. Ne dvomim pa, da imate tudi v klubu še mnogo pokalov in pa medalj. Ja, ogromno jih imamo iz državnih prvenstv, pa tudi iz tujine, tako da na državnih prvenstvih, sploh v kategorijah, tudi še prej mladinci, člani, smo bili na 1., 2., 3. mestu, tako da ja, teh pokalov, pa za skupno sezono se jih je kar nekaj nabralo v teh letih. Pa še jih bo. Pa ja, kakor kaže, kakor je otrok, da res, da se ni treba bati, da ne bi imeli dobrih ekip za naprej. Ja, bravo. Jaz se vam najlepše zahvaljujem za obisk v našem studiu. Je mogoče še kaj takega, da bi dodali, povabili, mogoče... Ja, jaz bi dodal tukaj, da če ima kako otrok željo, da se nam pridruži, njega starši pripeljejo na skakalnico, dobijo nas gor ponedeljek, sreda, petek od 17. ure dalje. Pa se bomo malo pogovorili, malo pokazali, razložili vse stvari, kako poteka. Pa če ga bo navdušil, to se nam bo lahko pridružil. Jaz jih bom pa naučil pol leteti, naš klubski rekord je 246 metrov, tako da bojo uživali v zraku in da se nam naj pridružijo isto, jaz pravim, najmlajši. Bravo. Kot sem že rekla, hvala lepa vsem skupaj za obisk v našem studiu. Veliko uspehov še naprej, seveda tudi volja je pri tem pomembna in pa vse dobro vsem skupaj. Hvala lepa. Sledi pa kratek glasbeni predah.
Ja, takole v naši kuhinji že diši in kot sem že uvodoma povedala, se bom kar nekajkrat mudila danes pri naši kuharici Lučki. Lučka, kaj se dogaja v kuhinji? Kako poteka sama priprava njokov? Jaz sem skuhala krompirček, danes, ko smo mačkeno omejen s časom, sem ga kar narezala, drugače za tista prav recept naj bi se v olupku kuhal, pa potem vroč pripravljal. Tako da jaz sem ga danes olupila, narezala, skuhala, blanširan brokoli sem tudi pokuhala, potem pa na hitro ohladila, zato da zeleno barvo obdržimo. To se pravi, da obdrži zeleno barvo, ga moraš pokuhati? Ne, ga moraš takoj, ko je kuhan, v ledeno mrzlo vodo dati. In če ga ne daš takoj v ledeno? Se še kar naprej kuha, zato ker ima tudi škrob v sebi in se to naprej kuha. Isto je, rečemo, pri špinači, ko jo pokuhamo špinačo, v bistvu samo zblanširamo, damo ukrop in jo pa tudi hitro moramo ohladiti, če ne kar taka rjava rata. In da ohrani tiste prave v bistvu vsebnosti? Barvo, da dobimo res tisto zeleno. Tako da, ja, to sem naredila. Potem sem pa spasirala, dodala krompirju, malo sem dala muškatnega oreščka, jajčke in pa ostro moko. Zdaj pa glede na to, da vam jaz rajem malo bolj čvrste njoke, ker meni tisti, vem, babica bi rekla, ne mora biti nežni, meki, meni to ni, tako da jaz dam vedno močke gladke moke, ker se mi zdi, da bolj dobimo tisto kompaktno maso. Tako da zdaj pa samo oblikujem en svaljkveljk, pa narežem. Se pravi, najprej to zgnetete? To zgnetem, da bo voljno testo, mačkem bom še dodala, ne bi pa rada, da bi bilo pretrdo, potem ga pa narežem, oblikujem v njoke, pokuham, omakco že tudi pripravljam. No, katere omake pa pašejo tukaj zraven? Poleg danes delate smetanovo? Ja, zdaj smetanovo delam z dimljenim lososom, drugače lahko tudi smetanova sam s sirčkom. Jaz sem dodala kar v kocki sir, zato da je bolj blaga, da bolj do izraza pride dimljen losos. Lahko dodamo tudi brie ali pa gorgonzolo, potem je bolj pikantna, pa spet dobimo en drug level te jedine. Lahko naredimo tudi samo preprosto, njoke skuhamo mačke na oljčnem olju, bazilike, pa češnjega paradižnika ali pa suga paradižnika, pa zmešamo, tako da tudi ni treba neki omak velik. Moji otroci imajo najraje kar na maslu malo drobtinc, lahko naredimo tudi sladke. Kakorkoli, za vse okuse se lahko tukaj vsak najde. No in voda že vreje, se pravi, njoki so pa načeloma hitro kuhani. Ja, njoki so v bistvu kuhani takrat, ker preplavajo na površje. Zdaj, dlje časa, ko jih kuhamo, bolj so nekako pocast, ampak se tako, jim rekla, Slovenci imamo ene take jedi, da so vse neki malo bolj pocaste, Matevž, pa cmoki, pa štrukli, pa tako, da meni niti to ne motno. Tako kot ste rekla, naše babice pač pravijo, da mora biti to orn kuhano, čeprav to ni vedno načelo. Ne, zdaj je vse tako, zato ker smo tako preobremenjeni, vse na hitro, ampak včasih odpaše tole, Ja, verjamem. No, losos boste v nadaljevanju še dodali? Ja, lososa bom dala čist na koncu, zato da ne razpade, ker je to zelo nežna riba, sploh dimljen losos. Zdaj, če bi ga zdaj dala, včasih sem se tako, ko sem se še učila, mislim tako samo uk, ampak z malo manj kilometrine, bom rekla, sem ga dala od začetka, pa pražila, pa ne vem kaj na koncu, ga sploh nisem najdla več na krožniku. Naredimo, ja, ta postopek, kadar imamo slanino. Da delamo slanino, takrat jo prej scedimo, da se dobro prepeče, da da res tiste arome, pa pol smetano. Zdaj bom pa obratno naredila, tako da čist na koncu bom jaz losos dodala, zamešala in pa njoke noter, pa bo pol jed gotova. Ker jih bom kar zamešala, zato ker se mi zdi bolj, da se še malo v te omaki pokuhajo. No, in to je v bistvu lahko glavna jed? Ali je lahko tudi to kot samo priloga? Njoki so lahko priloga k ribam, mesu, lahko jih tudi odsvremo, tako da to so včasih, vem, da so zelo delali kakšno divjačino, pa pol popečene svaljke ali pa njoke, v bistvu gre sam za razliko v obliki. Sem prebrala, ne vem koliko v Wikipediji, kaj je razlika med njokom pa svaljkom. Njoki so mačken bolj mečken, malo luškan. Tako da, ja, veliko, mislim, lahko je kot priloga, lahko je pa tudi kot samostojna jed, ker jaz si osebno ne znam predstavljati, da pojem njoke, smetanovi omak z lososom, pa da pa še kaj zraven pride. Ne gre. Ne moreš pa tega malo pojesti, ker je dober. No, to pa je bistvo, da vaši okuševalci radi potem pojejo celoten obrok in potem je dokaz, da ste dobro skuhala. No, Lučka, tudi na vašem Instagramu ste zelo aktivna, redno objavljate seveda vaše specialitete in, ko ste že prej omenila, imate na Instagramu
koliko receptov že? Ja, kar tam okrog 700, no. Ne receptov, slikske recepte so pa mačken tako, no, bom rekla. Mal moja stvar. Mal skrivnosti mora ostati. Ja, ne bi čisto vsega izdala, zato ker glih v temu je skrivnost kuhne, dobre kuharice, da tisto, no, bom rekla, jaz pravim ljubezen, ne. Mal za sebe, no, če drugega ne postopek ali pa to rada delim z vsemi, ampak moraš imeti tisto občutek, no, za dobro hrano, kaj boš skuhal, ni kar, da se zmeče skup. No, v glavnem, tam se lahko najde tudi vsak nekaj zase in za vašo pomočjo tudi z svojo ljubeznijo na nek način pristopi do kuhanja in skuha obrok, kot ga na svoj način skuhate vi. Ja. Je res, da če me kdo vpraša, no, po receptu mu ga tudi napišem, tako da to ni problem, če koga zanima. Drugače pa, ja, pomagam, no, kolikor se da. Je pa res, da bi hotela biti bolj, bom rekla, zdaj prisotna na mojem Instagramu, kar se tiče te kuhne. Sem pa zelo velik zasedena s torticam, tako da... Tudi tortice so vaše področje. Tudi tortice, tako da imamo na Instagramu tudi Lučkina pekarna Piškotek in pa na Facebooku. Tako da smo kar v sledicah, ampak se bom potrudila za tiste moje spremljevalce, da bom mačken več kuhala, no. Tudi take jedi. Skratka, sedaj boste tole naredili njoke, jih potem skuhali, omakca je že pripravljena in ja nič, Lučka, prepuščam vas, vaši kuhinji, da boste lahko tale obrok naredili do konca. Mi pa si poglejmo, kaj se je dogajalo v preteklem letu, v preteklem tednu na športnem dogajanju. David, beseda je tvoja. Tatjana, hvala za besedo. Poglejmo, kaj so nam pripravili zasavski športniki. V regionalni ljubljanski ligi so nogometaši igrali 10. kolo. Zagorjani so gostovali pri do tega vikenda vodilni Kolpi in zmagali s kar 1:5, potem ko so izvrstno unovčili izključitev, ki so jo domači utrpeli sredi prvega polčasa. Rudar Trbovlje je gostoval v Kresnicah, pri tankajšnji Kokti je iztržil remi 1:1. Svoboda Kisovec je na domačem igrišču klonila proti Trebancem, Moravški Termici je razdelil plen z Belo krajino, Ivančna Gorica pa je spet izgubila, tokrat v Mengšu. Zagorjani so se povzpeli na 4. mesto, sledita jim Kokta in Rudar, Termit drži 8. pozicijo, Kisovčani 12. Ivančani pa so še naprej predzadnji, 13. Košarkarji Hrastnika so v okviru 3. kola druge lige doživeli poraz, na njihovem parketu jih je s 63-92 nadigrala ekipa Mesarija Prung Sežana. V prvem polčasu so zaradi poškodb oslabljeni domačini še držali korak z gosti, v tretji četrtini pa popustili in podpisali kapitulacijo. Po srečanju smo za komentar zaprosili oba trenerja. Odličen novato sezono, za vas tretja zaporedna zmaga. Tekmo ste prelomili v vašo korist v tretji četrtini. Kaj je bilo ključno? Pa mislim, da je ključna bila dobra priprava. Je res, da smo imeli malo pogojno rečeno lažji žreb, ampak to nič ne pomeni. Mi se pripravljamo za vsako tekmo enako, nobenega ne podcenjujemo, se tudi pa ne bojimo nobenega. Tako da mislim, da je to bil ključ. Pač je res tudi, da smo fizično bolj pripravljeni, da so fanti nekoliko mlajši in tu smo videli našo priložnost, ki smo jo pol na koncu in izkoristili. Ambicija v letošnji sezoni najbrž vas zanima samo vrh. Ja, tako kot lani, hočemo se biti skozi v vrhu, hočemo delati pod enim pozitivnim pritiskom, ki pač te vedno rine naprej. Mislim, da je to okolje tako dobro tudi za razvoj teh naših mladih igralcev, hkrati pa ne bežimo tudi od vloge nekega favorita. Srečanje proti močni ekipi Sežane. Prvi polčas ste se držali, ste imeli priključek, bili v tekmi. Kaj je šlo potem narobe? Ne vem, enostavno treba bo dobro zanalizirati. Prvih 5 minut tretje četrtine je bilo odločilnih, da smo mi nekako tako padli. Pri rezultatu 34-37 mislim, da nismo zadeli 2-3 metov. Potem nekaj neumnosti in oni so šli na 15 pik in nekako nismo zmogli. Nekaj tekom v letošnji sezoni je že pod streho, vi ste odigrali sicer samo 2, pa vendarle, ko takole pogledate po ligi, kam mislite, da lahko vaša ekipa poseže, kakšni so cilji? Jaz še vedno verjamem, da smo mi sposobni se uvrstiti v četrtfinale. Treba je povedati, marsikdo ne ve, da zaradi udeležbe Gašperja Ovnika na teh turnirjih 3x3 smo se kompletirali šele ta teden, pa drug vikend spet odhaja na Japonsko. Včeraj se je 5 minut pred koncem treninga Gležen hudo zvil prvi organizator igre Klemen Požin. Zadnjo okrepitev Žiga Habac nam priključil šele prejšnji teden, tako da jaz upam,
upam, verjamem, da bomo najboljše tekme prikazali po novem letu. Še vedno pa je cilj uvrstitev v četrtfinale. Pri Hrastničanih je bil najbolj učinkovit Tim Tušek, dosegel je 15 točk in pobral 8 skokov. Varovanci Blaža Breganta bodo s prvenstvom nadaljevali že jutri, ko bodo gostovali pri ljubljanskih Parkljih. V tretji košarkarski ligi so Litijani v okviru centralne skupine še tretjič slavili in ohranili popolni skupiček. V gosteh so na krilih 26 točk Dejana Mlakarja porazili mlado ekipo Cedevite Olimpije. Zagorjani so v okviru vzhodne skupine še drugi zapored izgubili, doma so morali priznati premoč Nazarjam. V moških rokometnih ligah pretekli konec tedna niso bili aktivni, igrale pa so rokometašice. Litijanke so v 6. kolu prve A lige doma doživele poraz proti Koprčankam z izidom 28-37 in ostale pri eni osvojeni točki. Za domačinke je Špela Bajc zadela 9-krat, Katjuša Ponepšek pa 6-krat. Rokometašice so se pretekli teden merile tudi v pokalu. Litijanke so se poslovile v osmini finala, potem ko so z minimalno razliko klonile proti Olimpiji, medtem ko so si Zagorjanke napredovanje zagotovile z uspehom proti Velenju. Primož Roglič je ob koncu sezone s posebnim povabilom nastopil na kriteriju Saitama na Japonskem. Na tekmovanju, ki so ga 7. organizirali prireditelji dirke po Franciji, so bili ob najboljših svetovnih povabljeni še japonski kolesari. Prvo mesto na kriteriju je osvojil domačin Yukija Arashiro, drugi je bil zmagovalec letošnjega tura Kolumbijec Egan Bernal, tretji pa Roglič. Strahoveljčan je s tem dosegel doslej najboljšo slovensko uvrstitev na tem tekmovanju. Roglič je sezono končal kot najboljši na lestvici Mednarodne kolesarske zveze, na vrhu je tudi v evropski seriji ter v seštevku etapnih dirk svetovne serije. Dolžni smo vam še rezultati iz preteklega tedna. Litijska teniška igralka Nastja Kolar je v finalu $25,000 vrednega ITF turnirja v nigerijskem Lagosu izgubila proti Indiki Riji Bhatiji z izidom 7-5, 1-6, 6-3. Kolarjeva tako v letošnji sezoni ostaja pri eni zmagi na turnirjih ITF, to je dosegla v Kairu. Na lestvici VTA je pridobila 50 mest in se spet prebila med prvih 400. Preden se poslovimo, še kratka napoved. V soboto se bo v zagorski športni dvorani odvil mednarodni turnir v kickboksu, že 36. Slovenija Open. Gre za enega največjih tovrstnih turnirjev pri nas, tam bomo seveda tudi z našo kamero. To je to za ta teden. Hvala za pozornost. Spet vas prepuščam Tatjani. Ja, lepo pozdravljeni za vse tiste, ki ste se nam ravno kar pridružili v oddaji Merica dobrega. Ja, tudi danes gostimo prijetne sogovornike in sogovornice in sedaj v studiu z mano gospa Nuška Krautberger, ki prihaja iz Društva za zdravilne rastline Zasavje. Lepo pozdravljeni, gospa Nuška. Lep pozdrav. Našega studija ste že navajeni, tako da treme ni. Mislim, da ne. No, tako. Gospa Nuška, mogoče za začetek, kaj se pravzaprav v tem času dogaja v vašem društvu? Ja, tako je. Zdaj smo naš vrt v Evroparku že pospravili, kolikor se je dalo. Rastline imamo suhe. V naših društvenih prostorih se zdaj ukvarjamo z izdelavo čajev, začimb. Pospravljamo pač tisto in pripravljamo, kar smo čez leto pridelali, posušili lepo. Obenem se še tudi pogovarjamo, kakšne nove članice poučimo še o kakšni stvari. Ukvarjamo se tudi s tem, da pazimo na kako delamo, da pravilno delamo, sploh z rastlinami, ki imajo veliko eteričnih olj, pač da nežno to obdelujemo. Poleg tega pa v tem času, predvsem naša članica Alenka je imela s tem veliko dela, pripravljamo še letni koledar skupaj z kleklericami iz Hrastnika Srčevkami.
Tako da je kar zanimivo in vedno se kaj dogaja. Ja, vedno imamo tudi kakšno novo članico, dobimo in je treba tudi malo na tem še potem delati, sprašujejo, se pogovarjamo, pa ne smejimo, pa aromoterapijo imamo pa v pisarni, zdaj smo imeli kar vsako sredo. Kako aromoterapija? Ja, ko smo rezali, se dvigajo ta eterična olja, pa tako da je prav prijeten vonj in prijetno vzdušje. In blagodejno za telo in duha. Tako, tako. Gospod Nuška, skozi celotno leto cvetejo zdravilne rastline, tako da se lahko celotno leto tudi obirajo, ampak na nek prav način, se pravi, zagovarjate v naravo z glavo. In mogoče tudi o tem, kaj še enkrat poveste? Ja, res je, v naravo z glavo, ker vedno bolj vidimo, kako je v tej naši naravi marsikaj narobe, ker ljudje bi kar pobrali vse po vrsti, nabirajo pač grdo, ne, s škarjami ne režejo in ne pustijo za seboj, da bi še kdo drug kaj nabral. Tako da smo včasih kar žalostni, ko gremo in vidimo, kako je, sploh recimo, mi nabiramo škarjami, režemo, strižemo, tako da ne poškodujemo korenin, sploh kakšno takšno leto, recimo, je veliko suše, pa mi poberemo zdravilne rastline, nekateri pa kar potrgajo, poruvajo in te korenine, ko so dvignjene, potem v tej suši se posušijo in odmrejo. Tako, že tako je čedalje manj takšnih delov, da lahko nabiramo, čedalje več je onesnaženih, potem čedalje več je tudi pašnikov tam zagrajenih, smo včasih tudi kaj nabirali. Potem čedalje bolj moramo paziti, da res naberemo lepo, ker rastline za čaje naše morajo biti lepe, ampak ko naberemo, pa da na pravi dan za prave dele nabiramo, je pa važno tudi to, da nabiramo v pravo embalažo, da nesemo s seboj kakšne košare, vrečke, že tako. Če nabiramo v košaro, pa smo nekaj časa v naravi, rastline uvenejo. Kaj pa še, če bi nabirali tako kot nekateri kar polivinilaste vrečke, to je pa smrt za rastlince. No in potem, ko prinesemo domov, je pa važno še, da lepo očiščene zložimo na platoje in da tudi pravilno posušimo. To pa je, da posušimo res temeljito. Se pravi, da jih ne smemo obdržati na kupu, ampak jih lepo... Ja, no recimo najboljše je, če so to, imamo izdelane platoje, če imamo možnost, ne. Recimo dekleta, ko pa so recimo v blokih, pa si lahko pomagajo s kakšnimi temi stojali za perilo, dajo kakšno rjuho gor in lepo naložijo, ali pa v kakšne škatle, se najde prostor, tako da se tudi da lepo posušiti. Ker rastline, ko ne ostanejo takšne, z lepo barvo, nimajo več tudi zdravilnih učinkovin. To pa je v bistvu, zato pa nabiramo lepo, da potem naredimo tudi lepe čaje in koristne čaje, zdravilne čaje, ne pa kar
tako kot včasih rečemo, kar nekaj. No in v tem času je v ozračju veliko virusov, bakterij in tudi z naravnimi sestavinami oziroma z čaji in pa z raznimi mešanicami, ki morajo biti pravilne, si lahko pri tem pomagamo. Najprej, da si okrepimo imunski sistem in kaj pri tem predlagate? Kakšne čaje? Ja, seveda pridejo v poštev čaji, ne spet kar nekaj, da naredimo, ampak da zberemo pravilne čaje. No, čeprav je zdajle bilo tako imenovano indijansko poletje, so ti virusi v zraku. Za bakterije imamo antibiotike, s tem si pomagamo. Potem pri gripi se dosti ljudi tudi cepi, čeprav je to virusno obolenje. Prehladna obolenja zdaj pa spet doletijo najprej tiste, ki imajo oslabljen imunski sistem. In imunski sistem se je treba okrepiti, dosti jih dela že prej, pred začetkom jeseni, kakšno kuro z takšnimi imunostimulanti, z rastlinami, ki imajo veliko res koristnih snovi za naš imunski sistem. Ko pa enkrat pride ta čas, pa so virusi na pohodu. In to zadenejo in male otroke, in šolarje, in starejše ljudi, sploh zaradi tega, ker se družijo, so v skupinah in virusi pa slabijo naš imunski sistem. In ko je imunski sistem slab, v glavnem nimamo več pomoči. Takrat je treba pa si vzeti kar nekaj dni, da počijemo, da pijemo veliko tekočine, predvsem vodo in čaje, da se spotimo in da spravimo tega nepridiprava, tako rekoč, iz telesa. Ker imunski sistem pravimo, da je naš notranji zdravnik. Imunski sistem pokaže, kakšno je naše počutje, kako se počutimo. Je pa tudi res, da mi kar malo slabo skrbimo za to. Na enem predavanju sem si zapomnila, ko je predavatelj rekel, mi postavimo eno črto med zdravjem in boleznijo. In mi poskrbimo samo toliko, da smo malenkost nad to črto. In ko so kakšne težave, takoj pademo globoko dol, ne? In takrat pa res si ni pomoči, ne? Ni pomoči in takrat pač moramo kakšen imunostimulant vzeti, da pač to popravimo. Starejši ljudje zelo pogosto uživajo ameriški slamnik, tinkturo, pripravljamo jo tudi članice našega društva. Poleti naberemo zgornje dele slamnika in pripravimo, zmeljemo oziroma zdrobimo res, da potem v domačem žganju pripravimo. Potem pa v tem času, ko bo pa čas dele za nabiranje korenin, pa tiste, ko imamo te rastline kar dovolj, pač uporabimo še korenine in naredimo še novo tinkturo, na tak isti način, potem pa obe skupaj zmešamo in to je res zelo dober pripravek. Ker mi delamo z domačim žganjem in v tem se topijo, ne samo pri ameriškem slamniku, na splošno to velja, topijo snovi, ki so topne in v vodi in v alkoholu, ne, ker je to tam 45% alkohol. Farmacija dela pa drugače, dela pa iz zelo močnega alkohola, ne, ko ima tam čez 90 ali pa vsaj
tako nekako. Ampak v 45% alkoholu zagotovo ostane več tistih hranilnih snovi samih zelišč. Več ostane teh snovi, ki so topne v vodi. In so blagodejne za telo, ne? Ja, tako. No, sej v glavnem to uživajo starejši ljudje, pa tudi mlajši, ker lahko kapljice nakapamo na žličko, pa nad vročino, da alkohol izhlapi, pa je recimo tudi ta naša tinktura dobra za otroke. Mogoče bi še to povedala, da pri tem tudi ljudje zelo grešijo, ker začnejo ameriški slami uživati že kar takoj, pred njim karkoli je v telesu narobe. Mi se tega preveč navadimo potem, zato naj bi začeli uživati slamnik takrat, ko že začutimo, da je v telesu nekaj narobe, pa potem tudi ne predolgo časa. Ker če zdaj kar naprej, potem pa, ko nam bo res hudo, ko res bolimo, tudi ta ameriški slamnik ne bo več učinkoval. No, in gospa Nuška, tudi danes ste prinesli seboj veliko rastlin, ki v tem času pomagajo pri prehladu, gripi in vam kar predajam besedo, da poveste, katere rastline so v teh posodicah. No, izbrala sem nekaj takšnih rastlin, ki so zelo udomačene, ki rastejo povsod pri nas, ker Slovenija je zelo bogata z zdravilnimi zelišči. Mogoče bi tudi kakšno stvar še zraven povedala, to, kar me ljudje najbolj sprašujejo. Najprej v tej posodici imamo lipovec. Dostikrat ljudje sprašujejo, ja, lipa, lipovec. A je lipovec tudi zdravilen? Mi nabiramo samo lipo. Ne, lipo in lipovec so ljudje že od nekdaj, še od prej, ko je bilo še več kmečkega življa, so nabirali in ena starejša gospa na Izlakah mi je rekla, mi smo nabrali cele žakle in smo pili celo zimo. To je bila ena od rastlin, ko so jo takrat poznali, ni bilo kaj dosti na razpolago in čaj iz lipe je bil zmerom dobrodošel za vse težave in tudi tako za pitje. No, kakšna pa je razlika med lipo in lipovcem? Lipovec cveti tam 14 dni, 3 tedne, tudi lahko kasneje in ima manjše liste in manjše cvetove kot lipa. Tako da pač uporabljamo oba. In mislim, da je marsikdo dobil zdaleč ne drugače odgovor. Potem druga zelo takšna rastlina, ki jo je tudi na naših tleh zelo veliko, je bezeg. Bezeg nabiramo, veste, da že od maja naprej. Letos je bilo kar takšen vreme, čuden je bil takrat, ko da smo vmes deževje, pa kdor je delal še kakšen sirup, ker to je pa ne takšen sirup, ko ga mi tako delamo, ampak sladkorjem, ko namakamo, je potem kar malo so nekleta naša rekla, smo kar zamudile, nimamo toliko bezga letos. Me pa dostikrat sprašujejo, kako ga sušimo, kako ga pripravimo. Zdaj, bezeg ima kar velika socvetja s posameznimi socvetji manjšimi. Jaz imam te platoje in kar narežem škarjami, odrežem ta mala socvetja na te platoje in pecel oziroma
te dele zelene pa takoj zavržem, ker te pa niso dobri. In tudi lažje je potem, ko mi pospravimo, manj je tega drobirja, pa manj je tudi tega cvetnega prahu, ko pade iz samih cvetov. No, potem imamo naprej tule pljučnik. No, zdaj pa ena stvar, to tudi ljudje kar pogosto zamenjujejo, oziroma pravijo, da je lučnik ali pa da je temu, da je pljučnik, ali pa sploh ne poznajo obeh. Pljučnik raste oziroma cveti zgodaj spomladi. Takrat kot rubentica, čist taka prva rastlina, ko naredi pa modre, vijolične in pa na koncu tudi take rožnate cvetove. Listi so pa nekako, ko bi imeli ene bele, svetlejše pege na sebi. No, to imamo pa lučnik, ne? To je pa lučnik, to je pa papeževa sveča, oboje deluje lepo na naša dihala. Iz lučnika zelo pogosto delamo sirupe, te imajo predvsem otroci radi. No, zadnjič smo imeli trpotec, ta malo greni, tudi trpotec spada v to skupino, ki je dober za težave s prehladi. No, tega pa tudi najboljše je, da ko nabiramo, ga kar polagamo odprte cvetove na platoje in takšni potem tudi najlepši ostanejo. Mogoče bi povedala še eno stvar okrog tega pljučnika. Mi ga zadnje čase delamo propagando, da bi se čim bolj uporabljal za dihala, ker je dober nadomestek za lapuh. Lapuh smo včasih bolj uporabljali, od Černobila naprej, pa takrat so pa bolj začeli govoriti, da je lapuh zelo takšna rastlina, ko se nečistoče usrka. Ima tudi steblo, takšno kosmato, listi so zelo debeli in to se usrka in je bil lapuh takrat zelo kontaminiran. Pa še ena stvar je, vsebuje pirolizidinske alkaloide, ti alkaloidi se pa, če dlje časa oziroma tudi ni potrebno prav dolg časa, se nabirajo v jetrih in nam jih uničujejo. Gospa Nuška, malce naj čas preganja, zato še na hitro nekaj o močvirskem osladu, ki ste ga danes prinesli. Naj poveva, da so tudi tele skodelice, v katerih imate same rastline, plod vašega dela, ki ste jih naredili v vaših delavnicah, da imamo tudi danes pri nas takole lepo. Skratka, močvirski oslad. Močvirski oslad, Filipendula ulmarija, se mu reče. To je rastlina, bom kar takole utrgala, ki je zelo razširjena v Sloveniji in je na svetu sploh, mislim tudi v drugih delih Evrope, predvsem Anglijo. Mi smo ga v 70-ih, 80-ih letih zelo veliko izvažali v Anglijo. Cveti pa od junija, konca junija do začetka avgusta in sicer cveti v dveh delih. Najprej ta spodnji del in ga nabiramo takrat, ko zacveti spodnji del, zgornji del so še popki. Ker ko zacveti zgornji del, je ta del že ni več uporaben. No, Zakaj govorimo o njem vsako ljubeznijo pravzaprav? Zaradi tega, ker je to naš rastlinski aspirin. Iz tega so v koncem 19. stoletja pridobili salicilno kislino, to je pa osnova za aspirin. Aspirin pa deluje sicer tako, kot bi rekli,
proti bolečinam, ampak sama rastlina je pa še bolj univerzalna, ker vsebuje še eterična olja, vsebuje poleg tega še razne sluzi, flavonoide, tako da je bolj celostna in jo dajemo tudi v te naše čaje. Bi pa povedala še to, da raste po celi Sloveniji, samo na Krasu raste navadni Bulgaris, ta pa raste po travnikih in je nižje rasti, tako da cveti pa že spomladi tam v maju. Gospa Nuška, veliko bi še lahko povedali za naše gledalke in gledalce, ampak nas čas preganja. Skratka, hvala lepa za vaš obisk v našem studiu. Seveda tudi naslednjič bomo lahko še predstavili vaše rožice. Dragi moji, pojdite z glavo v naravo in si pomagate tudi v tem času takole z rožicami in si naredite čaj za krepitev imunskega sistema, kot tudi za pomoč pri sami bolezni. Sedaj pa naj govori glasba in pa uživajte. Ja, takole kot zadnji gost v našem studiu je danes gospod Igor Trampuš iz Spin centra, ki mu pravijo Društvo športa, rekreacije in pa družabnosti. Dobrodošel in pa seveda lepo pozdravljen, gospod Igor. Zdravo. Kot sem rekla, Društvo športa, rekreacije in družabnosti, vaš Spin center. Kaj bi povedali, kaj se dogaja v vašem društvu? Dejansko ta ime je res čisto prav, ker in športujemo in družimo se. To se pravi, da imamo radi partije, družbe, da smo veseli, s tem, da tudi po treningu kakšna kapljica dol pade, tako da smo ta pravo. No, in pri vas lahko izbirajo ljudje med večjimi vadbami, tako da malce predstaviva za naše gledalke in gledalce, seveda, kaj lahko pri vas, kam se lahko upišajo in kaj ponujate? Pri nas imamo tako, imamo več različnih vadb, ampak jih imamo po težavnosti. Imamo nizko oziroma srednje intenzivne in visoke intenzivne vadbe, tako da lahko si ljudje sami izberejo, glede na to, kako so fizično pripravljeni oziroma kaj si sploh želijo in potem lahko pridejo na tiste vadbe. Vadbe so pač takšne, da intenzivno si sami sebi prilagajajo, če ne moreš, pač počiješ, se usedeš in ko se nadihaš, ko si pripravljen, da greš lahko naprej, se nam pridružiš in nadaljuješ. Čeprav takšnih glih ni velik, ampak ni pa noben problem, lahko pride tudi takšen, kateri kumi začne z vadbami in se nam pridruži. Imamo pa skupinske vadbe, fitness, tako da lahko eno ali drugo. No, imate tudi osebno trenerstvo, tako da vsi tisti, ki bi radi začeli in ne vejo kako in na kak način morda tudi shujšati ali kakorkoli, imate osebno trenerstvo, kjer pomagate tudi z jedilniki in pa samo vadbo, imam prav? Zdaj prav jedilnikov ne sestavljamo, ker jaz nisem tvoj mož, nisem tvoja mama, ata, ko imaš ti v hladilniku, ko tam Lučka tam ne dobro kuha, jaz ne vem. Lahko pa priporočate? Lahko priporočamo, to ja, da bi pa komu sestavljal, pa tega ne delamo, ker sem tudi sam en velik grešnik, zelo rad jem veliko dobre stvari, sladke stvari, tako da težko enem pamet solim, tega ne smeš, sem jaz okoli obrnil, bom pa sam to jedel, tako da tega ne. Jaz pravim, da pri nas raj delamo na treningih, raj jih pripravljamo, to se pravi, če en začetnik prije k meni, če karikiram, naredi 2 sklece, jaz mu garantiram, da bo čez en mesec jih naredil 5 ali pa še kaj več, tako da pridobivaš na kondiciji, na moči, vse skupaj. Zdaj, hujšanje je tako in tako pogojeno s prehrano, tisto moš pa sam pošlihtati, lahko ti pomagamo, ti svetujemo, ampak da bi pa striktno pisal jedilnike, pa tega se moraš držati, tega ne smeš, tega pa ne delamo pri nas. Smo pač družabni, nismo zaprt, pa da bi jih, ne vem, kaj maltretirali tam. No in v tem hudem tempu se ljudje vse bolj zavedajo, da je v bistvu fizična pripravljenost neka osnova za psihično sposobnost in se tudi v tem času, ko prihajajo hladnejši dnevi, zatekajo v telovadnice in tudi pri vas lahko dobijo, jim nudite veliko takih stvari, kot sva že povedala. No, v kratkem pa
pripravljate en dogodek in kaj se bo dogajalo 4.11. pri vas? 4.11. organiziramo že ta petič nizki štart v novo sezono. Letošnji let smo ga malo kasneje naredili iz večjih razlogov. Prej smo vedno delali v športni dvorani v Zagorju. To smo bili v navezi z rokometašicami v Zagorju, ko sodelovala sva z njihovim bivšim trenerjem, ker enostavno v dvorani se ne da dobiti termina. Jaz hotel sem delati tak trening v Zagorju in sva se pol povezala in so mi svoj termin odstopili, da sem jaz lahko v bistvu sploh dobil prostor v telovadnici. In pač smo takrat te punce zraven povabili na trening. Zdaj pa trener je šel, jaz niti nisem pol naprej se matro dobiti ta termin, ker pač v ponedeljkih imamo redne treninge v topliški telovadnici in sem se odločil, ker je bilo pa dosti zanimanja za ta trening, sem se odločil, da ta trening nadaljujemo pač v manjši telovadnici in letos ga bomo imeli že ta drugič, s tem, da je pa številčno veliko manjšne, ker tam v dvorani smo imeli 150 do 180 ljudi, tukaj jih je pa maksimalno 50, katerih jih je že, tako da žal ne morem nobenega več sprejeti, razen če bi kdo odpovedal, je pač tukaj manjša telovadnica. Je pa tak, jaz pravim, luškan šov kondicijski trening, ker bomo imeli več različnih zvrsti v enem treningu. Bomo oder postavili 2 inštruktorja na odri, greš malo dole za motivacijo, vse skupaj je taka luškana zadeva, tako da tudi prihajajo takšni, se prijavljajo, kateri niso redni naši člani, čisto iz tega ven, ker je res tak luškan, adrenalinski, tudi družabno rečemo, trening. No, skratka, 4.11. na nizki štart. Ja, točno tako. No, in kaj bi še lahko povedali o vašem klubu oziroma kaj bi še dodali za konec? Zdaj tako, do danes nam vreme, saj nam kot fitneserjem oziroma tem, ko imamo centre, ko imamo telovadnice, ni služil, ker so vsi vzuni migali, telovadili, laufali, kolesarili, karkoli so počeli. Tako da zdaj se je vreme, bo, upam, malo sfakižil, poslabšal, tako da jih vabim v naš center. Možnost imajo fitnesa, zdaj vsak član, tudi tisti, ko prvič pride, ko ne vejo niti, kaj je fitnes, kaj bi počeli, vsak ima možnost na začetku, da se dogovorimo, mu naredimo predstavitev, ga peljemo čez cel fitnes, ga peljemo po napravih, trener mu pokaže, kako se na napravi izvaja vaja, pol se sam usede, se ga stestira in na koncu dobi, oziroma se ga stestira, pa čez 2-3 dni dobi na mail pa program, po katerem, čez individualni, po katerem dela. To se pravi, da ni noben, sam se je prepuščen. Pol imamo pa, kar sem prej govorila, skupinske vadbe. Zdaj, ko se je vreme sfakižil, jih vabim tudi kolesarje. Ni potreben, da si kolesar, imamo tudi indoor bike, vsak dobi svoj srčen pas, se dela na pulze. To se pravi, kje smo noter, ne moš paditi, ne moš se zaleteti, ne moš se v eno buku zaleteti, nič ne moš narediti, ampak leka sam fajn švicaš. Tako da jih vabim in kolesarje in tisti, ko bi rad telovadili. Ženske imamo tudi, rečemo, BeFit, je v bistvu telovadba samo za ženske, tako da tudi začetnice, tiste, ko že hodijo, lahko se nazaj prečlanijo in začnejo hoditi. No, vse to in še več pa lahko preberejo na vaši spletni strani, na vašem Facebook profilu. Tam imate vse napisano, kdaj so vadbe, katere vadbe, kaj ponujate, tako da lahko gledalke in gledalce seveda povabimo tudi na vašo spletno stran. Ja, kot sem že v uvodoma povedala, je tudi prehrana zelo pomembna pri sami vadbi in tudi naša Nuška je danes skuhala okusen obrok, tako da Igor, Lučka, se opravičujem, Lučka je skuhala odličen obrok, tako da te vabim v njeno družbo, da nama pove in predstavi v bistvu, kako sam obrok pa na koncu izgleda na krožniku. Ja, jaz sem zdaj naredila, da še enkrat ponovim, zelene njoke z brokolijem, tako da je mešanca brokolija in pa krompirčka, zraven pa ponudila smetanovo omakco z dimljenim lososom. Preprosta jed, tako da v bistvu največkrat se jaz poslužujem takrat, ko mi pere krompir ostane, od kosila, pa naredim njoke in se ponuca. Mi ne mečemo nad stran doma. No in tudi tale obrok je lahko blagodejen za telo po sami vadbi.
Paše. Igor se ne bi strinjal, zato ker so oglikovi hidrati, ker vem, ker mi že jemo pod kontrolo, dokler se nisem jaz v kuhno spustila, zdaj sem pa ven iz kontrole. To bi pasal pred treningom. A pred treningom? Kakšne 2 ure pred treningom bi bilo super, ja. Po treningu pa raj sam lososa, brez njoko. Se pravi, ogljikovi hidrati pred treningom, same beljakovine pa po treningu. Po treningu, ja. No, odlično izgleda, se strinjaš, Igor? Odlično. Lučka, tako da ko mi čakam, da probu. Lučka je že pripravila. Dam ta največjo. No, izvoli, dober tek, Igor. A kar žihar? Lahko, da pohvališ našo Lučko, zagotovo je tole dobro. Se splača. No, čez 2 ure greš pa potem v telovadnico. Jo, malo kasneje, ampak bom. Lučka, odlično si tole speljala, odličen obrok, izgleda tudi fantastično. Kot sva že v začetku omenili, lahko te vse sestavine dobimo pri vas. Če še enkrat mogoče o tem? Ja, v našem podjetju Tvoj šef, drugače pa mi zalagamo gostince, tako da zelo vabljeni tistim gostincem, ko uporablja naše sestavine, tako bom rekla, zdaj sem mačken, kaj ne rečem, ne nesramna, ampak evo. Zalagamo pa tudi šole, vrtce, tako da se lahko hitro prepričate, da so otroci dobro poskrbljeni tam, ker smo mi dobavitelji. No, dobra roba se vedno sama hvalite, zato nič narobe. In Lučka, hvala lepa še enkrat za obisk v našem studiu, za tale obrok. Igor je že pohvalil tvojo kuhinjo, tako da zagotovo se v naši kuhinji še srečamo. Hvala. Ja, takole. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, pa smo pripeljali še eno oddajo o Merica dobrega do konca. Upam, da ste uživali v naši družbi, izvedeli kaj novega, zanimivega in koristnega, ter se imeli z nami na tole torkovo jutro lepo. Za konec pa še ena dobra misel. Ko opazujemo srečne ljudi, vidimo, da niso takšni samo zato, ker bi sedeli križem rok in razmišljali o sreči, temveč za svojo srečo nekaj naredijo. Dragi moji, izkoristite tele jesenske dni, pojdite v naravo in uživajte v vsej njeni veličini in imejte se lepo ter srečno do prihodnjič.